Dobro jutro. Evo, danas, koliko sam zanič na povedu, gremo teči krog, se pravi, tale besnica, COVID, ne, besnica, 360, COVID, trail, ne, a sem prav povedal, ali ne. Evo, vam pokažem traso. Evo, gre za, evo, kot vidite, tukaj 18,4, ajde, recimo 18,5 km približen. Visno, bomo videli, koliko v meni ura dan zmerila, 1000 približen višincev in poteka, se pravi, takole nad dolino Besnice, se pravi, zaokrož vse vrhove, takole, ki pač obkrožajo dolino. Se pravi, prvo štart je tale zelena pika pri Brvi, potem se vzpnemo na Jošta, se tam obrne, potem Špičasti hrib, tukaj je Mohor, tale obrat. Potem pa meni čist nepoznan del, se pravi v bistvu še polovica, do cilja. Tako da, evo, to je to. Tako kot sem rekel, zadnjega dela ne poznam, pa je tudi najbolj orientacijsko zahtevan, ampak je pa je trasa tudi dobro označena. Zdaj, prej so pač ljudje metali te trakove stran, da so neke markacije, tako da jaz mislim, da bo šlo. Na Garmina, evo na uro, sem si tudi naložil traso GPX, evo vam pokazal, ko se to naredi. Ne na zadnje, ne vem, če takdaj kam šli, pa boste vedeli. Takole, Andrej mi je to takole na mailu poslal, evo, tole bomo odprli, še malo reklame za Cliota, odprete z Garmin Connect in vas vrže v program, zberete, ne vem, recimo jaz bom dal tek, se pravi, vam jo izriše, lahko jo poimenujete, se pravi, tukaj le vrsta ime, evo, damo Besnica Trail. Tako, končano in zasebno, damo javno, zakaj pa ne. Končano, evo, to vam shrani. Potem daste pa tukaj le gor, evo, to si zdaj lahko pač pregledate tudi vse, potem pa daste tukaj gor, pošli v napravo in se pravi, ko imate priključeno, izberete se pravi svojo napravo in ob naslednji sinhronizaciji se vam proga naloži. Ok, proga je zdaj tukaj gor, treba je pa še najdete, evo, bom še to pokazal. Takole, tukaj je moj Garmin, evo, dam tole. Izberem tek, potem dam pa tukaj možnosti, se pravi testelim. Zdaj pač, to je slovensko prevedeno, ne bom komentiril, courses je drugač, ne, po angleško, kar pomeni proge, no pač prevod je igrišča, tako da evo tole. In stisnete Besnica Trail, začni s progo in v bistvu je to to, ko ste na štartu, vas potem on sam navigira, se pravi, evo, takole to zgleda in dejansko vas ura navigira skozi traso. Tako, evo, jaz upam, da, moram še ugasem tole, da mi nož zdaj signal isko, jaz upam, da se ne zgubim, pogledal sem si traso, dobim se še starešino, da mi pove, se pravi tiste, ko bi rekel, zanke na progi, ker res ne poznam. Ura upam, da me dobro navigira, da pa še oprema. Mislil sem imeti tale ruzak, Ultimate Direction, ampak, ker v bistvu je danes oblačno, kar gre meni na roko, bom mi vzel samo en tale bidon ven, ki je v bistvu, no se lahko malo spijem. Evo, v bistvu se, ko bi rekel, pol splošči, ko ga bom spil, tako da ga sam za hlače zataknu. In to bo to. Jaz sem prispel na štart, vreme je perfektno, verjetno bo vlažno, 18 stopinje. Dobim še navodila in potem lepo gas v prvo breg, po gor dol, po pa še dol. Bravo. Hvala. Intervjuva. Se pravi, nekje 1.34, 1.35, Timotej. Zgleda, da mu je ratal.
Super. Ja, čestitke. Mislim, da se še bolj. Ne, to pa. A traso si... Da, tam ena... No je, dom zdaj na pamet govoril, ampak... Ena 26, tam bi se dalno. Kje več prav pa tudi ne. Če bi dobro traso poznal, ne? Če bi poznal, pa če bi res, pač, da bi res šel na polno. Tudi vse spuste. Ampak se mi zdi, da ni glih pametno. A je kaj drsel? Ne, ne. Super razmere. Bravo, super. Še najbolj teče od mene. Evo me, jaz sem odtekel traso. Mislim, da je bilo... Moram pogledati, bom dale naložil na Stravo, pa bomo šli pol še čez. V glavnem, trasa je pa lepa, super označena. Sicer sem ne parkrat mečkem šel iz smeri, ampak po pravu, ura me je dobro navigirala. Tako da evo, odlično, vreme je služilo, vmes me je malo namočil. Ampak super, evo, da bomo pa še si naložim na Stravo, pa pogledamo. Takole, evo, smo na mojem profilu Strave. Označil sem kar kot race, evo, to je v bistvu iz parkirišča, tako da sam segment je krajši, postavljen je nov najboljši čas, juhu, a ne, ja, gremo malo poanalizirati, evo, prav pretirano glede na puls se nisem naprezal, kot vidite, se pravi edino na jošta, na začetku je bilo malo več, se pravi nekje 164, 163, potem pa na koncu v bistvu vmes je tudi nekje na spustih tam do 120 padel, ampak to je pač spust. Se mi zdi bolj, če takole govorim. Lahko mi rečete lenuh, ker danes nisem šel na polno, kot vidite, se pravi, ampak jaz imam v soboto tekmo na 5000 metrov, resno tekmo, tako da v bistvu danes, no dobro, danes ko gledate, ne vem, kje dan bom to objavil, jaz sem to tekel v torek, tako da jaz mislim, da tako traso, če bi odtekel na polno, bi trenutno imel dva dni zelo hud muskel fiber, posledice bi pa čutil še cel teden, sigurno, tako da do naslednjega torka ali pa do nedelje, no recimo. Tako da bi bilo to zelo nespametno, nekak na spustih sem se potem malo nazaj potegnil, se pa v bistvu nadejam, da bo enkrat to dejansko tekma, tako da upam, da bo to enkrat tudi izvedeno, verjam, da bo, zdaj pa pejmo jest, ker sem zelo lačen. To je to za danes, trasa je, še enkrat povem, zelo luštna, tudi je svinjo bom dal na uro lepo, da bo šla enkrat zdaj vtečit. Nač, če še niste šli, pete vtečit, ne bom vam žal, drugač pa evo, se bomo zihar bo tekma, tako da se bomo enkrat tam videli, pa držite pesti za soboto.